Hvala Jezus in Marija. Na veku veke. Danes sem v Škofiji Novo mesto, to je v župniji Škocjan in na željo naših gledalcev je tukaj moj gost, gospod župnik Janez. Bog vas živi v naši domači oddaji pod poti. Enako. Na začetku bi prosil, če bi se našim gledalcem na kratko predstavili. Janez Cerar, doma iz Radomelj pri Domžalah, naspol Gorenc. Od mladih nog sem čutil veselje do duhovniškega poklica, bil sem v srednji šoli v Vipavi, v malem semenišču. Po vojaškem roku sem vstopil v misijonsko družbo Lazaristov. Pot mi vodila po svetu, že kot študent sem bil v Južnji Ameriki, bil nekaj mesecev samo kaplan v Sloveniji, potem sem začel v Argentino. Po vrnitvi sem delal v študentskem domu Vincenci na taboru v Ljubljani. Potem sem odšel v Makedonijo, v Bitolo. Potem zopet v Argentino, iz Argentine na nekaj mesečno izkušnjo v novomeško škofijo. Trenutno sem v župniji Škocjan pri Novem mestu. Lepo, lepo. Jaz bi še naše gledalce povabil na krščanski RKC, strežnik portal RKC, kjer smo tudi bili v župniji v Bitolo pri bivšem župniku Kristijanu. Ampak kako pa ste pravzaprav se odločili za vstop v tole misijonsko družbo Lazaristov?
Iskal sem del časa kot srednješolec, skupnost, pa redovniško življenje in potem sem začel sočano na nekih duhovnih vajah srečal življenim pisom svetega Vincencija Paverskega. In po prebranem življenim pisu je rekel sebi, to je to. Navdušil me je. Misioni ubogi, Kristus, ki oznanja in vesolnost cerkve. Lepo. Prej ste omenili Argentino, Makedonijo. So verjetno tudi kakšni spomini ostali na te kraje? Ja, lepi spomini so ostali, tudi močni. Na Argentino moje prvo srečanje, tako globoko srečanje z uboštvom, s temi predmesti, ki so postale zdaj malo bližje, veliko cerkvi tudi preko papeža Frančiška, ki jih rad omenja kot periferije, ne, obrobja, ne samo obrobja mest, pač pa tudi obrobja bivanj, z vsem, kar je povezano z veliko vero, s preprostimi ljudmi, pa tudi z nasiljem, z drogami. To je izkušnja, ki te zaznamuje. Argentina tudi po veselju. Bogu sem hvaležen, da sem smel od blizu spremljati buenosaireškega kardinala Bergoglia, današnjega Frančiška. Makedonija mi je pa ostalo spominu po neverjetni veri in žilavosti maloštevilne katoliške skupnosti, ki se mora znajti za to, da preživi sredi tega prostranega sveta. In še zdaj me vežijo lepi spomini in prijateljske vezi. Lepo, lepo. Sem vesel, da ste nam zaupali tole pričevanje našim gledalcem. Morda je tudi prav, da poveste, kdo je pa ustanovitelj vaše družbe? Ustanovitelj naše družbe je sveti Vincenci Paverski. Sem lepo po francosko. Svetnik med 16. in 17. stoletjem, rodil se je 1581, umrl 1660. Svetnik, ki je sodoben tudi po tem, da je njegova pot pod spreobrnenje. Kot zredno mlad, pri 19. letih je postal duhovnik in je potem prehodil tisto pot, ki je bila takrat mišljena več ali manj za vse. Čim prej se zagrebi, je rečeno po domače, da imaš dobro službo, dobro župnijo, da dobro živiš. In potem po mnogih preizkušnjah je naposled pristal v Parizu, tudi kot spovednik kraljice in bil potem na željo gospe Gondi, to je bila žena poveljnika Galej, skupaj s prijatelji na nekem ljudskem misijonu, kjer je po življanski spovedi preprostega kmeta začutil, kako potrebno je oznanjevanje. No, in potem se odločil, da po Božjem navdihu ustanovi družbo, ki bo imela ime misijonska družba, se bo posvečala misijonom, najprej ljudskim, pa potem tudi zunanjim. Izredno je poudaril pomen ubogih, ne samo kot tistih, ki jim je namenjeno oznanilo, ampak da tudi ubogi spreminjajo oznanjevalce. Drzno si je reči, da so ubogi naši gospodari in naši gospodje. Tukaj upravljate tudi tri župnije v Škocjanu. Kako poteka oziroma kakšen je trip teh župnij na kratko? Ja, župnija Škocjan je živahna župnija, pozna se dolgoletno delo bratov Salezijancev, tudi mojega predhodnika, gospoda Damjana. Veliko je sodelavcev živahna. Je župnija polna zamisli. Poleg je župnija Bučka, manjša župnija, ki je že dolgoletni duhovnika. Ne želimo samo, da bi bila upravljena iz Škocjana, želimo, da bi imeli tudi tam občutek verniki, da so del tega življenja, da tudi sami so odgovorni za svojo župnijo. Na željo škofa Andreja se je tej lepi skupnosti, če lahko tako rečem, lani pridružila še tretja župnija, ki pa malce udaljena, Sveti Duh na Velikem Trnu,
tam je pod leta 2008, ko je umrl dolgoletni župnik Metod, se je zvrstilo več duhovnikov, je bil župnijski upravitelj gospod Aleksander, pa ker je bil vojaški duhovnik, je bil veliko časa odsoten, so vmes tudi drugi duhovniki prišli na pomoč, potem je pa škof odločil, da se povežejo s temi dvema župnijama, zato da bi bil stalno duhovnik. Z gospodom Gregorjem skupaj delujeva in želiva biti v veliko oporo in pomoč. Bog daj, da bo tako. Katere skupine še delujejo v župniji Škocjanov? Jih bom skušal našteti. Najprej so tukaj zvesti ključari, ki niso zgolj skrbniki cerkva, so tudi modri svetovalci v izredno pomoč. Veliko krat se zberemo skupaj, tudi zato, da ne bi imel nihče občutek, da je prepuščen samemu sebi, pa da je osamljen pri svojem delu, poslanstvu in odgovornosti. Potem so tukaj pevci, odrasli pevski zbor, mladinski pevski zbor, izredno živahen, tudi zelo kvaliteten. Skušamo tudi poživiti petje med otroci, zaenkrat je to še v povojih, v dobrih željah. Je potem svetopisemska skupina želja, da bi se razširila. Potem je tukaj skupina slavljene molitve. Nekateri člani te skupine so tudi dejavni v karizmatični prenovi. Drugi niso v tem gibanju, ampak z veseljem pridejo pa te slavljene molitve v župniji. Potem je tukaj izredno dejavna župnijska Karitas. Z dobrimi sodelavci, z vestimi sodelavci. Zadali so si nalogo letos, da prenesejo tudi med mlajše to pozornost do, ne samo do malih in ranjenih v družbi, pač pa tudi pozornost do tega izrednega poslanstva cerkve, ki ne bi bil samo prevesek nekega dela oziroma odlika nekaterih posameznikov, pač pa temeljno poslanstvo župnije. No, potem so tukaj še zakonske skupine, dve, pa še dve v nastajanju. Rad bi poudaril, da te dejavnosti niso izključna domena župnije Škocjan, ampak v tej simpatični povezavi vseh treh skušil biti tudi magnet za ostale dve župnije in kar nekaj dejavnosti imamo namenoma, ne? Tudi če so izrednega pomena za Škocjan, pa bi bilo bolj enostavno Škocjanov imeti, imamo nalašč na Bučki in pri Svetem Duhu, zato da se podari ta krajevna pomembnost, pa da ne gre za centralizacijo, tako da se mora vse dogajati samo Škocjanov. Prav danes, na primer, poteka srečanje s staršem prvo obhajencev in otrok vseh treh župni na Velikem trnu pri Svetem Duhu. Tole misel bi navezal, kdo vam ureja ta lepa oznanila, ki pa tudi spletno stran. Kaj pa pravzaprav vam, gospod župnik, pomeni beseda Evharistija, ves edinosti? Pa bi to skupaj povezali. Ja, tukaj sva v eni resnično bratski navezi z gospodom Gregorjem. Ne? Mislim, da je treba najprej poudariti, da gre za skupnost, ki je sestavljena iz škofijskega duhovnika in redovnika. Se pravi, prinaša v svoje bogatstvo skupaj, pa tudi svoje iskanje, včasih svoje rane. Namenoma sva se lani, jaz avgusta, ko sva začela bivanje skupaj, odločila, da bo na prvo mesto postala to bratsko življenje v skupnosti, ker se zavedava, da če sva midva pričevalca skupnega življenja in znava tudi reševati recimo težke stvari in preizkušnje, da sva v tem lahko zgled celi župniji. No, in ko govorim o tem navezi, prinesla sva seboj svoje stvari. Jaz sem zelo hvaležen gospodu Gregorju, da ima izreden čut za organizacijo, za urejenost. On je avtor teh oznanil.
ima tudi zid sleder, kot rečemo Gorenci, potrpežljivost, da sedi in da natančnost, da to izpelje. Jaz znam prispevek v duhovnosti, pa v zamislih, ki sem jih prinesel z izkušnjo po svetu. Prav, ko ste vprašali za naslov Evharistija ves edinosti, pa to gesla je ena srcenjena duša. V Argentini sem imel možnost biti blizu na stajnju Nove škofije, kjer sem deloval, in tam ta velik izziv, kako združiti vso različnost, tudi tam sem predlagal to gesto za Novo škofijo, ena srce in ena duša, to je iz apostolskih del, ker se mi zdi delo za edinost, tisto prvo poslanstvo od cerkve, notranja edinost, ne enost, monolitnost, ampak edinost v različnosti, tako je tudi župnija sama, zdaj pa v tej navezi treh župnij je treba še bolj skrbeti za edinost, da čutimo eno srce in eno dušo in kaj bolje in nič bolje kot Evharistija, ki resnično povezuje Jezus. Zelo lepo ste to povedali, jaz bi še naše gledalce povabil oziroma prosil, da molijo za svetost svojih duhovnikov, pa seveda tudi svojih najbližjih. Kako je pa z duhovnimi poklici v vaši župniji, to je verjetno tudi treba omeniti? Ja, ne bom rekel slabo, ker nočem biti pesimist. Imeli smo slovesnost lani, bil posvečen gospoda Jan Paulin, ki ima tukaj svoje sorodnike, s temi povezan in domače, čeprav izvira iz župnije, Šentjerne, sosedne župnije, pa ima tukaj tudi sorodnike in domače, tako da je na nek način povezan tudi Škocijanom, drugače pa že kar nekaj let ni bilo nove maše in čutimo to vsi, ne samo mi dva duhovnika, vsi, da je treba moliti, da pa molitev, kot da gre za neke tredje osebe, ni dovolj, da treba dati zgled in dejavno vabiti, predvsem mlade. Naj bodo pozorni na Božji klic, vabiti tudi družine, da se ne bi ustrašile tega klica, da bi molile v ta namen, da bi bili odprti za Božji klic in celotno župinsko občestvo, da skrbeti za duhovne poklice ni naloga samo redkih izbrancev, ampak čisto vsih. Sedaj ste tudi vice postulator v postopku za beatifikacijo in kanonizacijo Božjega služavnika Janeza Frančiška Gnizovca. Ali nam lahko poveste, kako ste postali vice postulator, kako poteka ta postopek, to bo verjetno za naše gledalce sedaj najbolj zanimivo? Ja, pred 10 leti, točno 10 let nazaj, spomladi sem predlagal tedanjemu provincialu lazaristo v Sloveniji, gospodu Lojzle Dogajšku, da bi pripravili neke slovesnosti, ker kada je štirka v datumu, takrat je veliko Gnidovčevih obletnic. Je obletnica smrti, obletnica škofovskega posvečenja, obletnica vstopa v misijonsko družbo in še nekaj obletnic povezanih z njim. In me je kar vprašal, takrat je že minilo nekaj let, ko je bil postopek v vakumu, v praznem prostoru, nič se ni premaknilo, če bi morda prevzel to službo, z veseljem sem jo prevzel. Tako da ne čutim nikdar tega, da je to služba, bolj čutim kot izziv, kot ena pomembna podpora v mojem osebnem življenju. Sam postopek je seveda bil že pred 10 leti, dokaj pri koncu. Čakal nas je samo še tista jagoda na vrhu smetane, če se lahko tako izrazim. Postopek o domnevni ozdravitvi na Gnidovčevo priprošnjo ali pa rečeno nakratko postopek o čudežu, ki naj bi se zgodil. To smo potem izpeljali s pomočjo gospoda nadškofa Lojzeta Urana v letih 2005 in 2006.
in potem leta 2006 zbrane dokumente v Rimu dali na kongregaciji za zadeve svetnikov. Zaenkrat je postopek v fazi mirovanja, ker morajo v Rimu pristojne službe do konca odločiti, ali je bila ta ozdravitev res nerazležljiva, da dajo dokončno sodbo, da ali ne. Če da, potem gre stvar naprej, če ne, moramo potem poiskati drugi primer. Istočasno pa se trudimo, da bi lik škofa Minovca šel med ljudi tako v Sloveniji, kot tudi na Balkanu, kjer je deloval predvsem v Makedoniji na Kosovo. Ko ste gliho menili Makedonijo, Bitolo, veliko dobrega, veliko smo takrat slišali o škofu Gnidocu, pa je tudi prav, vse namen te oddaje je, kdo je bil Božji služavnik škof Janez Frančišek Gnidovec in bi vas prosil, če bi našim gledalcem oddaje potpoti tudi na kratko predstavili. Janez Frančišek Gnidovec se je rodil pred dobrimi 140 leti. 29. septembra 1873 v vasi Veliki Lipovec, župnija Ajdovec nad Žužembergom. Preživel je preprosto, lepo otroštvo, po domači enorazrednici se je odpravil, nadaljeval šolanje v Žužembergu, kasneje v Novem mestu. V gimnaziji šel v Ljubljano, vstopil v bogoslovje, v semenišče in bil leta 1896 posvečen v duhovnika. Služboval je najprej v Idriji, nato v Vipavi, no v tistem času je škof Jeglič iskal prostovoljce v duhovniki, zato da bi šli na Dunaj študirati, ker je imel že ne samo v glavi, zidal se je zavod svetega Stanislava še tudi na Ljubljano, potreboval je profesorje, med njimi bi tudi izbral potem ravnatelja in rektorja. Duhovniki so se vrnili, med njimi tudi Gnidovec, študija in po krajši praksi v Kranju na gimnaziji je potem septembra leta 1905 prevzel službo prvega ravnatelja in kasneje tudi rektorja zavoda svetega Stanislava v Šentvidu na Ljubljano. Služba je opravljal vse do leta 1919. Ni bila to mirna služba, to je bila zelo burna služba. Pod to burno službo štejem, da je pač moral na noge postaviti v šolski sistem v tem zavodu, moral se boriti. Po svojem značaju je bil asket, zelo zahteven, se je zahteval drugih, šel je tudi skozi mnogo uporov znotraj same institucije in svoj vrsten zgojem pristop je imel. V času prve svetovne vojne je velikodušno ponudil zavod na razpolago, da je bila za poljsko bolnišnico, za ranjene vojake, in tudi stregal. No, potem je pa leta 19 prosil škofa Jegliča, da bi smel zapustiti zavod, ker se odločil, da vstopil na zaristov. To je bilo za Miklavža 6. decembra 1919. Je šel takoj tudi v novicijat, po novicijatu v Grobljah pri Domžalah postal sam podravnatelj novicijata, se pravi odgovoren za novince misijonske družbe in še po nekaterih službah, bil med njimi med drugim tudi kurat v kaznjenici v Begunjah, je bil imenovan za škofa v Skopju in Prizreno. Leta 1924 bil 30. novembra na praznik svetega Andreja posvečen na taboru Cerkvi srca Jezusovega v Ljubljani in malo za tistim začel svojo pot po Balkanu. Najprej služboval na, bival središče škofije v Prizrenu, pa potem leta 1936 zaradi sporazuma med kraljevino Jugoslavijo in svetim sedežem sedež prenesel v Skopje, veliko je delal, potoval, misionarjev, skliceval sinode, evharistične marijanske kongrese, zidal cerkve in kapele. Bil blizu ljudem, neverjetno blizu, in potem zgaran odšel januarja 1939 v Ljubljano in v zavodu v Leonišče, kjer je danes porodnišnica
3. februarja 1939 umrl. Postopek za njegovo beatifikacijo stekel leta 1977, meseca decembra. Nadškof Pogačnik je tudi odprl in potem ne smem mimo gospoda Stanka Žaklja Lazarista, ki je bil prvi postulator in kasteje zaradi spremenjenih postopkov vicepostulator, izreden mož, ki je naredil ogromno za Gnidovčev postopek, za odkrivanje Gnidovčevega lika med Slovenci in tudi drugje, tudi avtor številnih del o Gnidovcu. On je spisal tako dobro to pozicijo, te dokumente zbral, da se res še danes te izvedenci v Vatikanu čudijo temu delu. In iz tega dela tudi črpamo snov naprej, material in podatke. Tako. Ko smo bili v župniji Ajdove cele, v tej rojstni župniji Škofa Gnidovca, so nam sorodniki domačini povedali marsikaj zanimivega iz njegovega življenja. Srčna želja pa je bila, oziroma, da bi bil proglašen za blaženja, kajti prepričani so, da se po njegovi priprošnji dogaja uslišanja. Kaj vi menite v tem? Jaz sem ne samo 100%, milijon odstotno pripričan, da je svetnik in da posreduje za nas, da je naš priprošnik in se zelo želim, da bi ga hmalo smeli čestiti na oltarju. Če smem zaupati, zdaj, ko je papež Frančišek spremenil nekaj pravil in kar nekaterim blaženima, pa tistim, ki so še čakali kot častitljivi božji služabniki, omogočil, da so prišli na oltar, upam, srčno upam, da bi Gnidovec doživel kaj takega. Nekateri to omenjajo, da je še zdaj, ko je v večnosti, tako skromen, da si ne želi nobenega pompa. To je res. Vendar je tistim, ki pravijo, da si Gnidovec ne želi piti na oltar, odgovarjam, da tukaj ne gre za pomp, pa za ponižnost, ampak da se Gnidovec zaveda, da bo na oltarju naredil več za nas. Po drugi strani se mi pa tudi zdi, da je zdaj s papežem Frančiškom ta Gnidovčeva drža ponižnosti dobiva, ko bi rekel, uradno držo v cerkvi. To je bil resnično pastir, ki je dišal po ovcah. Pastir, ki je bil stalno z verniki, ki je poznal osebno vse v škofiji, ki je sebe razdal za druge. Ali se verniki radi priporočajo škofu za pomoč? Kakšne so vaše izkušnje? Moje izkušnje so naslednje. Rekel, so dve skupine ljudi. So ljudje, ki ga poznajo in potem rečejo, Janez, prosim te, priporočim škofu Gnidovcu. Pa ljudje, ki vprašajo, pravi, na katerega svetnika naj se obrnem, ker imam eno veliko prošnjo in jim svetujem. In se veliko krat zgodi, da se potem oglasijo. Je pa tudi res, da je veliko ljudi, ki so ranjeni v duši pa v srcu. In tem rad povem, da je Gnidovec minister za notranje zadeve. Izprosi številna spreobrnenja. Mnogim, ki so v velikem strahu in begajo po tem svetu, izprosi dušni mir. Najlepši primer sta bile pa dve sestre Usmiljenke, predvsem se rad spomnim sestre Paške, po rodu Albanke z Kosova, ki je dve leti nazaj odšla v večnost. Njene so te besede, Gnidovec je minister za notranje zadeve, ko je molila, goreče molila, da bi bila čim prej pri Bogu in se priporočila škofu Gnidovcu. Pa sestra Mihelca je bila tudi ona pomalo v menkšu, že precej 10 let nazaj, tudi rekla, jaz
ne molim in ne prosim škofa Vinovca za ozdravljenje, pač pa ga prosim, da bi bila z njim pri Jezusu. Zanimivo se mi zdi, da je škof Vinovec zelo blizu ne samo slovenskemu kmečkim ljudem oziroma Slovencem, tudi Makedoncem. Ja, dej, tukaj moramo ločevati. Ne? Makedoncem kot Makedoncem Gnidovec ni imel veliko stika, kajti Makedoncev katoličanov je izredno malo in še ti so v glavnem ali so Hrvati, Slovenci, pa v Skopju danes diplomati in njihovi družinski člani, ali pa potomci teh. Ne? Gotovo je imel on v svojem času stika z Makedonci, s tistimi, ki so bili katoličani vzhodnega obreda in so živeli v Strumici in okolici. Oni v njegovem času niso bili njegovi verniki, ker so takrat še spadali kot še pred kratkim pod Križevce pri Zagrebu, ker pa takratni vladika zaradi srbskega pritiska ni smel priti na obisk, je prosil škofa Vinovca, če poskrbi zanje in je in jih je tudi obiskal. Večji stik je imel škofa Vinovec s katoličani na Kosovu, se pravi katoliškimi verniki albanske narodnosti. Ti se ga pa še danes, leta 2014, spominjajo s simpatičnim vzdevkom Suhi in sveti škof. Danes. Kako pa vi vidite škofa Vinovca kot duhovnike? Upam, da ne bom pristranski, meni je vzornik, velik vzornik. Vabi me, vleče me ven, vleče me najprej pred tabernakel, vleče me iz sebe, da ne bi sebe postavil v središče, varuje me pred posvetno duhovnosti, bom kar uporabljal besede papeža Frančiška, vabi me, da grem na te robove bivanja. Upogumlja me, da bi za Jezusa zastavil življenje. Pa zelo si želim in v ta namen tudi molim, da bi v času, ko cerkev pričakuje dva nova nadškofa, da bi pri Jezusu izprosili škofov, ki bi bili podobni Vinovcu. Bog naj, da bi bilo tako. Ali mislite, da Slovenci dovolj dobro poznamo škofa Vinovca? Ne. Slovenci ne poznamo niti svojih svetniških kandidatov. Tiste dva, ki pa že imamo na oltarju, se ima pa ne priporočamo dovolj. Ne škof Antonu Martinu Slomško, ne mučenca Lojzetu Grozdetu. Slovenci smo v tem pogledu poseben narod. Nekaj nas ovira in Gospod je res velik, da nas kljub temu ima zelo rad. Da rad pogleda na nas tudi preko šprani, po ovinkih. Ne priporočamo se dovolj našim svetniškim kandidatom, ne želimo jih spoznati. Morda smo malce zaspali pri tem in tudi sebe bi postavil to vrsto. Ne? So trenutki, ko presenečeno obstanem in rečem, Janez, vzemi se v roke in predstavi svojim bratom in sestram ta svetniški lik. Delaj naprej, ne obupaj, tudi če je slab odziv. In potem pridejo taki trenutki, ko s široko razprtimi usti lahko slavim in občudujem. Tako velik je Gospod, ker On premika človeška srca. Tukaj so tudi drinske močenke, ki jih tudi nismo pozabiti, predvsem v vaših koncih. Kaj bi pa na koncu te zanimive oddaje pod živine na srce našim gledalcem oddaje pod poti? Kaj bi položil? Položil bi tisto, kar mi je bilo dolga leta zelo blizu in mi gotovo še bo. V Južni Ameriki sem ne samo slišal, pač poživel način krščanstva, dimenzivo krščanstva, ki lahko nam v Evropi pomaga, da zopet postanemo živi kristijani. To je drža učenca in misionarja. Jezusa Kristusa zato, da bi mi osebno, vsak zase in vsi ljudje v njem imeli življenje. Učenec posluša,
Učenec rad gre k učitelju, se ga oklene, in misionar je tisti, ko odkrije bogatstvo, ki mu ga da učitelj, ne more držati zase in ne podarja drugim. Jaz se vam iz srca zahvaljujem za pogovor, plemenite misli, ki ste jih podelili z našimi gledalci oddaje Pot poti. V življenju vam želim obilo Božjega blagoslova in vse dobro, predvsem pa, da pripeljemo škofa Milovca na oltar. Hvala lepa. Lepša hvala. Dragi prijatelji, poslovili pa se bomo z Dolenjske s tistim lepim krščanskim pozdravom. Hvala Jezus in Marija. Hvala Jezus in Marija. Na veke.